Spoštovani gledalke, gledalci, volivke, volivci, najmlajši, najstarejši in vsi vmes lepo pozdravljeni. Danes boste lahko spoznali kandidate za župane v občini Cankova. Občini, ki ima 8 naselij, kakšnih 2000 prebivalcev, nekateri pravijo, da že manj, in vse 4 kandidate oziroma kandidatko in 3 kandidate. Pozdravljeni, dobrodošli na klepetu oziroma spopadu, besednem seveda. Začeli bomo s tistim, kar vsak najbolj ve oziroma naj bi vedel, čeprav je dan danes tako, da drugi o tebi pravzaprav vedo že več, kot veš sam o sebi, ampak vendarle. Kdo sem, kaj sem, brez kandidature za zdaj, torej kaj počnem v življenju, kako gledam na stvari, mogoče tudi na proti kandidate. Minuto časa imamo, samo še to povemo našim gledalcem, da so odgovori, čas za odgovore je omejen. Na začetku za prva 2 po minuto, potem 3 minute, naprej pa bomo določali sproti. Torej začenjamo tako, kot ste bili tudi izvoljeni. Gospod Rajbar, kdo ste, kaj ste? Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav. Sem Valentin Trajbar, kandidat za župana občine Cankova. Na Cankovi živim od 83. leta, ukvarjam se z gospodarstvom. Čez 30 let sem samostojni podjetnik in imam zaposlenih nekaj ljudi. In predvsem moja dejavnost je servisna dejavnost visoke tehnologije, mobilne telefonije in pa digitalni audio in video naprav. Toliko za začetek, mogoče bi še dodal, da je moto mojega dela naprednost in pa razvoj. Hvala. Gospa Vratuša. Prisrčno pozdravljene spoštovane gledalke in gledalci. Sem Angela Vratuša in prihajam iz Krašč. V Kraščih sem se rodila, v Kraščih sem se poročila, tam tudi živim. Živim na domači kmetiji. Po končanem študiju agronomije sem bila nekaj časa zaposlena, kratek čas sicer, nato sem pa obrala svojo pot in sem se samo zaposlila. Sedaj sem samostojna podjetnica in kot je že bilo povedano, z družino živim na domači kmetiji, kjer se poleg svojega samopodjetništva ukvarjamo še s predelavo sadja. Je kaj prostega časa, bi vprašali na ameriškem soočanju, je kakšen koniček ali je predvsem delo? Je kar nekaj koničkov, ne glih preveč močnih, ampak jih je, kakšni sprehodi v naravi, ker z naravo itak živim in to tudi najrajši sem v naravi. Gospod Ogrinčič. Prijazen pozdrav gledalkam in gledalcem televizije AS, prav tako spoštljiv pozdrav volivkam in volivcem občine Cankova. Sem Drago Ogrinčič, živim v Gerlincih. Od 15. leta sem vedno znova iskal na podlagi vrednot, ki se mi je naučila moja družina, iskal poti za doseganje določenih ciljev, osebnih, pa tudi v skupnosti, občine in kjerkoli. To želim tudi nadaljevati in si vedno prizadevam, da z odgovornimi, prijaznimi ljudmi najdemo tiste cilje in tiste rešitve, ki bodo najboljše za skupnost in za človeka. Gospod Kacjan. Ja, vse gledalkam in gledalcem lep pozdrav, predvsem tudi volilkam in volilcem občine Cankova. Želim, da se imajo danes lepo, da nas spremljajo. Jaz prihajam sicer iz Štajerskega, tu na Cankovi sem že skoraj 40 let, sem upokojenec, vendar sem še zelo aktiven človek. Moj hobi je predvsem šport, sem dolgoleten predsednik Medobčinske nogometne zveze Murska Sobota, sem tudi podpredsednik Nogometne zveze Slovenije. Vsa leta, od prvega dneva, ko sem prišel na Cankovo, 79. leta, sem se aktivno vključil v predvsem v šport in tudi druge dejavnosti. Tako da moja življenjska energija je vedno bila sodelovanje z ljudmi, povezovanje z ljudmi in predvsem to, da je zdrav duh v zdravem telesu, ker če je zdrav duh v zdravem telesu, smo na koncu lahko vsi zadovoljni. Zato tudi smatram, da mora biti župan povezovalen in sem se tudi odločil za kandidaturo. Hvala. Nadaljujemo prav tako še bolj lahkotno. Klasično vprašanje, ki ga vedno vsi postavijo kandidatom, je, zakaj vendar kandidirate. Pri tem ponavadi mislijo, kaj vam je tega treba. Ampak
Tu je zanimivo nekaj, ne? Vi očitno ne priznavate strank. Torej, prosim, da odgovarjate v smer, kako je to mogoče, ko pa vendar vsi strankarski veljaki pravijo, da brez njih nam živeti ni, da brez njih ne obstaja država, namreč vsi nastopate s podpisi volivcev. Mislim, da vsaj piše ne, tudi nobenega ne podpira kakšna stranka, torej niste iskali njihove podpore. Poskusite vključiti v ta odgovor tudi, zakaj pravzaprav po vašem kandidirajo tekmeci. Recimo, mogoče je kdo pomislil, zakaj vendar kandidira župan, ko pa je že dovolj dolgo, pa mu ne bi bilo treba. Župan mogoče misli, zakaj pa ne bi, če sem že tako dolgo, pa je še treba in še imam ideje. Torej, tudi mogoče, zakaj kandidirajo nasprotniki. Torej, vi ste prvi. Zakaj sem se odločila za kandidaturo? Sem dolgoletna svetnica pri občini Cankova. Se pravi, da že zelo dolgo let spremljam delovanje javne uprave. Zelo veliko sem se naučila, pridobila zelo veliko izkušenj, skozi leta tudi spoznavala, kaj bi pa lahko naredila mogoče drugače. In kot svetnica sem ocenila, da vseeno nimam dovolj velikega vpliva, da bi lahko res nekaj večjega naredila. In zato sem se odločila zdaj, da naredim korak naprej in se podam na županski stolček. Pa drugi, kaj si mislite? Verjetno isto. Verjetno imajo podobno, imajo želje, imajo vizijo za razvoj občine Cankova, verjetno imajo tudi radi naše občane in našo občino, tako kot jaz. Drugače, verjetno se ne bi odločali za kandidaturo. Gospod Ogrinčič. Da kandidiram kot nek strankarski kandidat, je pač rezultat mojega podpora občank in občanov oziroma volivce, ki so me v dveh tednih z več od 110 podpisi podprli. Jaz kot demokrat priznavam parlamentarne demokracije in tudi strankarstvo, vendar vedno znova, tudi v moji poslanstvu župana sem ugotovil, da tisti posamezniki ali svetniki, ki so hoteli z nekimi političnimi ali strankarskimi zadevami voditi delovanje občine, da je občina Cankova zato malo premajhna. Kandidiram zaradi tega, ker imam izredne izkušnje, ker poznam v zakonodajo in vse, moram povedati, v potankosti, ker dejansko sem od malega tudi angažiran v javnem življenju in ker sem prepričan, da bom z svojimi izkušnjami, z svojim vedenjem in poznavanjem in tudi z svojim delom bom skupaj pripomogel čim več za razvoj občine Cankova in za dobrobit vseh stanovalcev naše občine in vseh tistih, ki obiskujejo in bodo obiskovali to našo prelepo, čudovito občino. Gospod Kacjan. No, jaz bom takole rekel, predvsem sem se odločil zaradi tega. Jaz kandidatov ne bi, jaz jim čestitam, da so se odločili za kandidaturo. Menim, da tudi jaz imam podpise volilk in volilcev in da so pač me prepoznali kot kandidata. Jaz v bistvu vidim predvsem v tem, da je občina Cankova nazaduje. Ne morem povedati, da je bilo narejeno vse slabo, ampak vsi pokazatelji kažejo, da trenutno stanje ni dobro. Ne nazadnje prebivalstvo se nam piramidno manjša. Ne nazadnje, bom rekel takole, na šoli imamo vedno manj otrok. Nimamo nekih osnovnih zadev, ki bi pač bilo potrebno za normalno delovanje vseh občank in občanov občine Cankove. Mislim, da vse vasi niso v enakopravnem položaju. In v bistvu, jaz dost delam z društvi, dost delam s posamezniki in mislim, da je predvsem naloga župana, da povezuje. Ne nazadnje, vem, da dosti krat je tudi problem, če preko stranke ne kandidiraš, ker moramo vsi skupaj priznati, da ministrstva so potrebna. Brez ministrstva mi nimamo dobene realne možnosti, za kaj dosežemo. Ampak vidim, da v občini Cankova kljub temu imamo ogromno relevantnih ljudi, ki so na ustreznih ministrstv in bi tu lahko poiskali tudi skupno rešitev, predvsem za napredek in razvoj občine Cankova. Hvala, vmes je bil zvonček, prosim, da potem končate, ker časa bo še itak dovolj. Torej, občina Cankova, rekel sem, 8 naselij. Majhna ali ne majhna, velika, je na robu ali v središču. Je ob tej meji, ki je pred 100 leti postala nova meja, res da je bila tu meja tudi med avstrijskim in ogrskim delom nekoč, potem je nastala nova meja, ravno zdaj mineva 100 let,
Ravno zdaj bo v Radgoni, avstrijski seveda, išel zbornik o teh bojih pri vas, zanimivo branje, če napravim še malo reklame, ker pravzaprav kaže, kako so ljudje živeli nekoč tukaj. Kje ste zdaj? Ni več prepustnic, ni več vojske tam, ki je pazila in počela še kaj drugega. Ste zdaj prva stopnica v Krajinskem parku, ste pripravljeni na sodelovanje z Avstrijo, zdaj, ko ta meja pravzaprav izginja, ne vem, če pridejo kontrolirati kaj tudi na te manjše prehode, kot to počnejo na katerih večjih. Torej, kje ste, kje se vidite, kam bi lahko šle te poti, tudi mislim na sodelovanje z Avstrijo. Zdaj imate 3 minute, prvi gospod Vogrinčič. Kot župan si vsak dan imamo pred očmi naslednje. In tako tudi živim, tako tudi delam in tako tudi povezujem. Občina, tista občina in tisti župan, ki se zaveda, da ne dela mej, ne pred sosedom, ne glede, ali je to sosed občine Pomurja, ali je to sosed Krajinski park, ali so to avstrijske občine, je tista občina lahko tudi velika. V prejšnjih mandatih in tudi v tem mandatu smo pripravili to, kar ni uspelo nobene občine v Republiki Slovenije. Po 4 letih priprave konvencije in statuta EZTS, to je, če prevedem, Evropska mikroregija, je občina Cankova kot nosilna in vodilna uspela z mojo malenkostjo in z strokovnim sodelavcem pripraviti konvencijo in statut Evropske mikroregije, ki ga je podprla in podpisala vlada Republike Slovenije in pred mesecem tudi deželna vlada v Gradcu. S tem smo trasirali možnost prijav na direktne čezmejne projekte in razpise in že delamo in bomo tudi v naslednjih mesecih z povezovalnimi projekti občina Cankova z sosednjimi občinami na področju povezovanja od gospodarstva, turizma, kulture, vsega tega, kar tukaj ta krog med Radgono in Cankovo povezuje, s temi projekti bomo skupaj konkurirali na evropska sredstva in bomo dobili tudi neposredno direktna čezmejna sredstva. To sem ponosen in hvaležen, da je to naši občine prvo uspelo in s tem smo tudi odprli vrata sodelovanja. To potrjuje, da sem kot odgovoren župan se nikoli ne sprijazno in gledal meje, kajte mi vemo, da mej v Evropi ni, čeprav jih nekateri zopet želijo spostavljati. Tako da smo in s temi projekti, ki jih bomo povedali z vsemi naselji v naši občini, in imamo že celo projekcijo razvojno, od infrastrukture, turizma, ki je zelo pomemben faktor v razvoju in tudi na tem območju, kjer smo na tako lepem, trajnostno naravnem, ohranjenem naravnem okolju, turizma, potem v povezavi obrti in vse to, kar vsako dan se tukaj ljudje vozijo kot obiskovalci, kot turizmi, bomo z temi projekti tudi realizirali v naslednji leti. In še to, smo pa že nastavke napravili, tako imenovano turistično-vinskimi točkami, ki jih že imamo nekaj v Gerlenci, zdaj končujemo najvišje vrh v Gerlencih, in z to energijo povezovanja bomo potem povezali vse turistične točke v naši občini, v vseh naseljih, jih odpiramo in povezujemo tudi s sosednjimi občinami Rogošovce, Puconci in Tišina, kako tudi z avstrijskimi občanami. Torej, jaz se nikoli nisem in se ne bom sprijaznil v te mejah in to tudi z vsemi temi, kar imamo pripravljeni in na zalogi in samo čakamo razpise, bomo v naslednjih letih realizirali. Hvala. Kje ste? Kje se vidite? Res zanimivo vprašanje. Pred vsakimi volitvami imamo polno rešitev. Minilo je 4 leta, minilo je 8 let. Mislim, da smo mi neminovno najbolj vezani na Avstrijo. Teče samo ena kučnica, en mali potok, pred leti je sicer bila meja, zdaj je prehod državljane Evropske unije neomejeno in nekaj tudi trg delovne sila je tu nekje. V bistvu jaz sem dosti krat pogrešal, neke stvari so se že dogajale, spuščali so se golobi, imeli smo razne neke stvari, ampak konkretnega nismo naredili nič. Da v vsem tem času, kar nekaj let je od osvoboditve Slovenije, do danes nismo bili sposobni narediti neke kolesarske poti, da nismo bili sposobni dejansko narediti še malo kaj drugega. Pred 8 leti smo imeli en famozen
projekt v Korovcih, ki bomo črpali slatino z Ratkesburgom na čelo, na koncu iz tega ni bilo nič. Jaz mislim, da vse občine, ki mejimo drugo na drugo in ležimo v Ukrajinskem parku, že danes so neke stvari, ki lahko bi uveljavljali, tudi iz obmejnega pasa, tudi iz Ukrajinskega parka, se bojim, da nismo naredili ničesar. In jaz vidim predvsem tu, mi se dosti krat nekaj izgovarjamo na evropska sredstva. Nažalost, občina Cankova ni dobila centa. V bistvu samo v sodelovanju z nekim skupnim, ker smo zelo, zelo majhni, bi morali doseči bistveno več. Avstrija apsolutno nam mora biti najbolj pomembna zadeva, tako kulturno, tako gospodarsko, tako turistično. Ne nazadnje, živimo v tem kraju in če tega ne bomo izkoristili. Mi moramo privabiti ljudi iz Avstrije, da pridejo k nam, da vidijo naše lepote, da okusijo naše dobrote in sem prepričan, da imamo tu največ rezerv skupaj z ostalimi občinami, ker smo zelo majhna občina, lahko marsikaj naredimo in sem prepričan, če bom izvoljen za župana, da se bo na tem področju marsikaj spremenilo. Napravimo krok in potem se ugovori. Gospod Rajbar. Je že res, kad smo sosedje za Avstrijo in da so meje odprte. Je že fajn, kad imamo pripravljene projekte o sodelovanju, vendar to še samo po sebi ne dela dodane vrednosti. Prepričan sem, kad najprej moramo zagnati svoje gospodarstvo, se sami zorganizirati, napraviti projekt dolgoročnega razvoja občine in potem se toga tudi držati. To, da mi sanjamo o nekšnih evropskih peneze, pa da razmišljamo, ko bomo nekaj dobili, bil bi čas, ko se streznimo in povemo temu konec. Namreč, jaz se nagibam k tome, da zaženemo domače gospodarstvo, da maksimalno angažiramo in damo možnost domačim ljudem, da se tudi uveljavijo, da tudi sami maksimalno pripomorejo k tome, seveda na osnovi projekta, načrta, kakšnega bi naj občina pripravila in sprejela. Da pa bi stalno računali na soseda in na druge, mislim, da to v gospodarstvu ne gre. To gre mogoče v namišljeni politiki, v gospodarstvu, to ne pije vode. Moja strategija razvoja občine je malo drugačna. Moja strategija razvoja občine temelji na gospodarstvo. Da bi to zaživelo, moramo dati možnost domačim, imamo ogromno strokovnjakov, pametnih ljudi, ki so na ključnih položajih, vendar nimajo možnosti doma tega pokazati, ker so blago rečeno nepovabljeni ali pa nezaželjeni. Zakaj ne vem? Mi v gospodarstvu sodelujemo. Jaz vidim perspektivo tega v tem. V gospodarstvu, v razvoju, v delu, v napredku. Skoristiti moramo domača znanja. Imamo ga dovolj. Je že fajn, ko pridejo Avstrijci, pa tuji gosti, turisti k nam, ampak kaj mu jim ponudili, če nimamo razvitega domačega gospodarstva in turizma? Zdaj, to, ko je sicer, je vredo, ampak moramo delati na tem, da bo tega več. Nagibam se k krožnemu turizmu, se pravi, turist, ki pride v naš kraj, mora obiskati maksimalno število točk tistih, ki z tega naslova nekaj ponujajo. Imamo to, vendar nimamo razdelanega sistema. Poleg tega imamo problem z osnovno infrastrukturo, kje da se kolesar pelo, če so za to ceste neprimerne. Glavna je prometnica, prometnica je prometna, stranske so neurejene. Mislim, da ta zadeva tako ne bo šla. Nagibam se k resnemu pristopu razvoja infrastrukture, napraviti študijo, pa potem tudi razvijati občino. Do zdaj, v zadnjih 4 leti, 8, 12, 16. Govorilo se je dosto, ampak tu je napravljeno bole malo. Sistemsko zagotovo nič. Hvala. Gospa Vratuša. Vsi smo doživeli, kako so meje padle. Vsi smo se tega veselili takrat. Vsi smo videli zelo veliko priložnost, ko bomo postali del večjega sistema Evropske unije. Ampak jaz zdaj, seveda je občina Cankova da zdaj že naredila nekšne projekte, pa tudi nekaj na temo povezovanja z sosednjo Avstrijo. V tem vsekakor vidim tudi v bodoče priložnost, ker
kakšnih kolik projektov večjih se bomo lotili in brez pridobivanja sredstev ne bomo uspeli, ker samo z lastnimi sredstvami itak imamo jih premalo, da bi lahko zagnali kakšen večji projekt v naši občini. Če pa se lotimo kakšnega večjega projekta, pa je nujno povezovanje z tujimi državami, tujimi občinami, drugimi občinami in še boljše pa je z tujimi državami. Zato vidim velik potencial v tem, da smo tako blizu Avstrije in lahko to uporabimo kot kakšen večji projekt oziroma nadgrajevati, mislim to, kar je do zdaj že naša občina naredila. Moje gledanje je tudi takšno, ker je bilo narejenega vsekakor premalo. Prvo kot prvo nam manjkajo kolesarske poti od mejnih prehodov. Imamo sicer res tri mejne prehode, ki so celo v naši lasti. Nismo jih še uspeli njim dati vsebine. Pa tudi ljudje, ko pridejo čez mejo v našo državo, se znajdejo na eni ozki prometni cesti. Ne kolesar, ne pešec se nima kam dati. In to je sigurno skoraj prva naloga, ki jo je potrebno napraviti v prihajajočem mandatu. Da povežemo Avstrijo, da turistom, ki prihajajo iz Avstrije, da jim damo kolesarsko pot, da se bodo lažje pomikali, pa bolj valno pomikali v osrčje naše občine in poiskali seveda našo turistično, gostinsko, pa tudi drugo razno ponudbo. Bližino Avstrije. Jaz zmeraj ponavljam, da vidim to bližino Avstrije kot dvorezni meč. Zelo lepo je, da imajo naši občani službe, ker drugače naša država jim, na žalost, pa naša regija jim teh služb ni mogla ponuditi. Fajn je, da jim je to ponudila Avstrija. Ampak dvorezni meč je pa zato, ker so nam odšli. Mladi so nam odšli, se zaposlili v Avstriji, eni se celo preselili v Avstrijo. Nam manjkajo ti ljudje manjkajo v našem gospodarstvu, manjkajo v naši šoli, manjkajo tudi v naših gostinah v končni fazi. In moj namen je, če bom izvoljena, da se bom zelo veliko posvečala mladim izobražencem, da nam ostanejo tukaj, da razvijajo svoje podjetniške ideje in da se poskušajo tudi nekako samo zaposliti v naši državi. Hvala, gospod Vogrinčič, vi ste imeli ugovor. Je tri kratke replike, nimamo časa. Prvič, kolesarske steze. Vsi vemo, da so vse ceste povezane z Republiko Avstrijo državne. Občina Cankova ima vse projekte za direkcijo pripravljene in v naslednjih letih bo tudi država to odkupila, mora zemljišče odkupiti in napravila. Drugič, besedo o nepovratnih sredstev. Občina Cankova je v zadnjih 6 letih dobila iz naslova za vodovod 5,5 milijona evrov, za kanalizacijo, čistilno napravo 2 milijona evrov, potem za turistično vinske točke 60 tisoč nepovratnih sredstev, imamo projekte za Interreg pa vse, torej to so pač predvolilne zadeve, ki jih naši občani ne morejo kupiti, ker vidijo, da je naša občina urejena in perspektivno razvojna. Prosim, da se držimo 20 sekund, bo še pozneje čas, da kakšno stvar dopolnite, prosim. Jaz tudi moram dati pole na repliko, ne. Statistični podatki, jaz upam, da statistika ne laže, ne. Statistični podatki kažejo drugače, ne. In se mislim, da je nekorektno, da zavajamo. Moramo pa pač vejati nekaj, ne. Da danes mej več ni, ne. Vsaka dobra pobuda iz Avstrije, ki prije za Slovenijo, je zelo dobra. In tudi dobra pobuda, če prije iz Slovenije v Avstrijo, je lahko zelo dobra. Tako da mi živimo v tem sistemu in glede na to, da živi ogromno, tudi naših ljudi tam dela, še moramo to znati bolj izkoristiti. Ali boste protestirali? Ali imate, ali so vaši podpisniki pripravljeni iti z vami, ali so kmetje pripravljeni s traktori oditi v Ljubljano, ker ta država krši ustavo. Zdaj vsi vemo, da je kršenje ustave eden hujših prekrškov, če ne celo najhujši. V ustavo smo lepo zapisali, da imamo vsi pravico do pitne vode. Res je, da je približno 85% občanov tu zdaj to vodo dobilo, ampak še vedno so nekateri brez. Zdaj Evropa sicer deli velike denarje mestom, čeprav je verjetno Slovenija predlagala, kam naj to razdeli. Nihče ne pravi, da se seveda mesta ne smejo razvijati, vendarle so središča, tam so pomembne ustanove in točke pa vendarle. Ne? Biti danes v tem času brez vode,
Boste protestirali oziroma kaj boste storili? Se boste povezali z drugimi župani? Boste poklicali vsak teden na zagovor poslance? Boste zahtevali, da poslanec vsak svoj nagovor v parlamentu začne s stavkom na Cankovi, še vedno nimajo vode? Na vrsti ste vi, gospod Kacjan. Meni je sploh žalostno, da se v današnjem času pogovarjamo o vode. Kot ste že sam povedal, je to osnovna pravica vsakega posameznika. In v bistvu nam tudi na koncu ne bo drugo ostalo, da bomo morali protestirati. Ker če pravimo, da zagotavljamo vsem občankam in občanom enakopravne pogoje, jih ne zagotavljamo. In je za mene res, ljudje, ki so pridni, ki so delavni, ki cel dan delajo na njivah in večer pridejo domov, da se ne morejo umiti, da ne morejo živini dati vode, mislim, da je danes to res. Jaz sam sem se dosti, kaže, dolga leta nazaj spraševal, kako je to možno. Drugod po večjih mestih so že petkrat se vi menjali. Mi še pa se danes pogovarjamo o neke vode. In apsolutno, če ne bomo uspeli drugače, bomo morali narediti tudi državljanstvo nepokorčilo, ker mi tem ljudem, tem občankam in občanom, ki nimajo vode, kako lahko pogledamo v obraz in povemo, da delamo za njih, da so vsi enakopravne položaje? Niso. In zaradi tega meni se tudi to zdi nelogično. Če je to državni projekt, da smo mi šli na lokalni nivo in da smo se med sabo pol prepirali, ki bo šla kjera cel. Mislim, da tudi to bila voda na mlin države, namesto da smo bili v pravem času, da pravi mesto in dejansko vztrajne. Res, jaz od te vode več me že včasih boli glava in vem, da tudi nekateri pač misli, da je to tak. Jaz se danes ne znam predstavljati življenje brez vode. To je osnovna dobrina in da mi v 2018. leta še vedno govorimo o neki vode. No, spoštovane občanke in občane občine Cankova, jaz vas res pozivam v tem trenutku, pa če bom izbral za župana ali ne, kandidiram za to, da bomo morali skupaj kljub temu protestirati in zagotoviti tistim, ki nimajo, da jim pripada tista voda, kar jim po ustavi pripada. Ker to je pa res skrajni čas, da nekdo se dela, ne na zadnje, bom rekel, v tem trenutku tudi norca. Mi bomo morali poiskati tudi druge alternativne načine, da bomo jim zagotovljali vodo, če ne bo v tej obliki. Ker pol nismo v enakopravnem položaju. In to je res skrajno neodgovorno in neresno. Gospod Rebar. Že res, da je pri tej izgradnji vodovoda nekdo hudo zatajil. Prepričan sem, da tudi malo država. Ampak na koncu koncev z državo delate neke spore, ne vidim gli pametne rešitve. Jaz sem za kompromis, za dogovor. Prepričan sem, da lepa beseda lepo mesto najde. Jaz bom to zadevo popolnoma drugače pelo. Iz dobro informiranih krogov vem, da je država sprostila nekaj denarja za izgradnjo drugega dela vodovoda. Prepričan sem, da bo v Cankovi se ta vodovod izgradil. Povdarjam pa z kompromisom pa z dogovorom. To, da bi se mi šli na 2019. leta nekšno neposlušnost državo, naprej moramo znati, da te vojne dobiti ne moremo. Moramo tudi računati s tem, da naši občani, naši kmetje, naši pridni občani delajo in nimajo časa za takšne stvari. Zato imajo, se pravi, nas, občinsko upravo, župana, ki za to mora poskrbeti. Kjer je volja, ta ne je pot, pa kjer je pot je tudi rezultat in cilj. Prepričan sem, kada se to zgodilo, ne glih čez noč, realno v 3 leta, če seveda bomo potrkali na prava vrata, se povezali z pravimi ljudmi, profesionalno pristopili k temu. Zdaj, če bomo že naprej začeli žugati strankarskim veljakom pa državi, bomo zelo verjetno tisti vrstni red nekoliko duže čakali, ker znamo, kako je to. Včasih se kakšen papir nekje preloži za lobe, pa je vse vredno, ampak se pač na koncu čakalne vrste. Jaz sem gospodarstveno vajene drugače in tudi tu vidim, ka bo zadeva lepše stekla, če se bomo dogovorili. Zato angažirali prave ljudi, in ta vodovod maksimalno hitro zgradili, brez nekših sporov. Na povezovanju in na sožitju je jaz vidim rešitev. Tako zdaj. Gospa.
No, v svoji predvolilni kampanji sem se odločila, da stopim do vseh ljudi v vseh vaseh. Se pravi, da nameravam obiskati vseh 8 vasi. 5 vasi sem že obiskala. Se pravi, da sem imela 5 nagovorov s svojim občanom in vsem sem rekla približno takole. Vodovodu več dosti ne bom govorila, ker je to sramotno, ker je to grdo, ker je to neodgovorno od države in celotne politike, da naši občani še nimate vode. Vodovod se mora zgoditi, tudi če bom jaz županja, pa tudi če bo katerikoli drugi župan občine Cankova, vodovod mora biti. To bo vsak mogel občanom enkrat zelo bližnji prihodnosti res zagotoviti. Koliko vem, je sedaj v pripravi ta druga faza in nekje do junija bi mogli podati vse dokumentacijo do ministrstva. Zagotovili so meni na nasilni občini, da je denar zagotovljen in da po juniju se bo potem je podpisala pogodba in da bodo naši občani potem v nekšnem doglednem času to vodo tudi dobili. Morajo jo dobiti. Državna nepokorščina. Zadnja stvar, kjero bi se je posluževala. Prvo mi je tudi pomembno, da pač počakamo zdaj ta juni, da zberemo vso potrebno dokumentacijo oziroma vse potrebne izjave in da to pač odnesemo na ministrstvo, pa počakamo na podpis pogodbe in verjetno bo v pogodbi že malo bolj realno zapisano, kdaj se pa res namerava financirati ta vodovod. Če bi bili ti roki res zamaknjeni za ne vem spet za kakšna leta, ali bi se pokazalo, da je nerealno, da naši občani v doglednem času dobijo to vodo, ne izključujem tudi kakšne državne nepokorščine. Ampak je res zadnja stvar, prvo je pa vseeno pogovor, razgovor, pa tudi s politiko. Verjamem, da pa nekdo v državi oziroma tudi naši poslanci, tudi naši vladi, pa ne more biti vseeno. Končno pa res, enkrat morajo, nameravam se potruditi za to, da res to vodo naši občani dobijo. Po mirni poti, če pa ne bo šlo, pa tudi malo drugače. Gospod Vogrinčič. Kot župan, ki se zavedam, da sem v službi poslanstva vsakemu občanu in občanka, ne delam nekih zadev pa nekih obljub pred volitvami pa v teh dnevih, ampak vsak dan sem na terenu in ljudem z dokumentacijo, kako tudi občinskemu svetu, sem v zadnjih letih posredoval vse, kar je bilo v zvezi z vodovom in v zvezi s kanalizacijo. In tudi vi, medije, me poznate, da sem veliko pisem napisal tudi predsedniku vlade, ministru, zelo spoštljivo in zelo argumentirano, tudi skupnosti občine in združene občine, ker sem vedno znova pozival to, da je občina in da je spoštovanje ustave nekaj najbolj elementarnega in odgovornega. In občina je tista prva, najmanjša celica, ki je kot podsistem države tudi dolžna servisirati vsem državljankam in državljanom to osnovno človekovo pravico. Jaz povem, izreden cinizem je bil, ko so se v državnem zboru sprejeli in v ustavu zapisali, da je vodovod ustavna pravica, tega pa še v naši goriški občini, tudi v naši občini ni. Vendar, vsi, ki poznamo zadevo, vemo, da smo občine, vse občine, 11, že to takrat, ko je bilo za 58 milijonov potrebnih sredstev, je država povedala, imamo 40 milijonov in je pač občina Cankova morala z enim naseljem stopiti korak nazaj. Jaz kot župan vedno pravim, odgovoren človek mora danes stopiti korak nazaj, da lahko jutri stopimo dva koraka naprej. O tem, kako bo občina ali župan postavljal cevi in pa to je za mene, mislim povedati, besede, ki jih ne želim zdaj ponavljati. Projekt je državni, evropski. Občina Cankova je, ponavljam, dobila iz tega naslova 5,5 milijonov denarja in svet regije, to se pravi vseh 11 županov občine Cankova, smo z vlado Republike Slovenije pred kakimi mesec, pa pol, dva mesece podpisali za pogodbo, da se nas pomladi zgradi tudi vodovod v naselju Gerlinci. Zato bo občina Cankova ponovno ima zagotovljenih 1 milijon 700 evrov in tudi kolegica Angela ve, da smo mi že leto, če nam proračuno, ona je glasovala proti njemu, imeli teh 10% zagotovljenih 117 tisoč, da bomo že leto zgradili vodovod v naselju Gerlinci. Torej,
občina Cankova je tudi za svojo zelo gospodarno finančno politiko pripravljena, tudi za kanalizacijo, namreč 50% gospodinjstev v naši občini je priključeno na kanalizacijsko mrežje. Z uspešnimi razpisi smo vsem občanom enakopravnim in spoštovanim, ki živijo kot avtohtone pripadniki romske skupnosti v teh naseljih, zagotovile zelo uspešnimi razpisi občina, da imajo vodovod in kanalizacijo. Prva in edina občina, ki je to zagotovila v Sloveniji, in tudi za kanalizacijo imamo za naselje Krašče, Topolovci, tudi Gerlince, že pripravljeno dokumentacijo in tudi projekte z gradbenimi dovolenji, da lahko jutri se prijavimo na razpise. Vsi pa, ki malo poznamo politiko, vemo, da je država zdaj omejila, da tiste projekti kanalizacije, ki so manj kot 2000 populacijskih enot, ne bi participirali niti enega evra. Hvala, o tem še bomo. Zvonček je bil. Samo malo, zdaj smo končali krog ugovori, prosim. No, ker vi ste mene vprašal, če bi bil pripravljen tudi narediti državljansko nepokorščino za ljudi, ki nimajo vode. Normalno, pogovarjali bomo se vsekakor. Vendar pa vam zagotavljam, če bom izvoljen za župana, 4 leta pa se več res ne mislim pogovarjati, ker bo še mogoče preveč ljudi umrlo, ker jih je že zdaj dovolj umrlo. In če mi v tem trenutku nismo sposobni po tolikih letih zagotoviti varne pitne vode, si ne zaslužimo mesta župana. Prosim. Gospod župan zelo veliko poudarja, kako sem glasovala proti proračunu, niti slučajno proti vodi, niti slučajno proti vodovodu, ampak proti proračunu, ker je neustrezno, ni v redu, ker trošimo, uporabljamo preveč lastnih sredstev za manjše investicije. Če bi se mi zadolževali za vodovod, če bi se zadolževali za vrtec, ne bi bila nič proti, ampak za male investicije zadolževati občino sem pa ni zdelo v redu, zato sem glasovala proti. Boste nadaljevali, jaz bom vendarle samo še nekaj dodal, ker so bili omenjeni mediji, jaz sem tudi namenoma postavil in postavljam to vprašanje, ker kot predstavnik medijev 20 let spremljam gradnjo vodovoda, ki se ni premaknila nikamor, pri kateri so se župani skregali, pri kateri niso spoštovali osnovnih načel, da mora biti cena enaka, pri kateri so nekateri, ki so pač imeli večino, izsiljevali. Zato je pač posebna zgodba, ki jo bomo nadaljevali potem na koncu še pri povezovanju. Se lahko tu nadaljujemo, pa prosim, da to nadgradite z drugo infrastrukturo. Namreč prav infrastruktura je tista neka osnova, ki jo moraš imeti, ne? Čeprav zdaj krožijo govorice, da je asfalta zmanjkalo, ker pač župani polagajo zadnje metre, ampak vendarle se pravi ta infrastruktura od kanalizacije do cest, ki ste jih nekaj omenjali, do kolesarskih poti, ki ste jih nekaj omenjali in so v bistvu tudi danes nekakšen hit, ne? Ker jih gradijo povsod. Avstrija nam tu najbrž je lahko zgled, ker imajo te stvari urejene in ker se res dogaja, da pri kolesarju, ko vidijo naše ceste, pa se obrnejo in odidejo nazaj. Pa lahko pri tem dodate še morda kakšno drugo stvar, če mislite, da je treba poudariti kaj v zvezi z gospodarstvom in nečim podobnim. Tako da imamo 3 minute, na vrsti je gospod Rajbar. Kaj je konkretno vprašanje? Vse to, kar sem povedal zdaj. Se pravi, infrastruktura kot taka, nadaljujemo od vodovoda do drugih stvari, ki so po vašem potrebne, oziroma sploh stvari, ki so najpomembnejše, ki bi jim dali poudarek. Infrastruktura v občini Cankova je sicer v nekšem pogledu do neke mere narejena. Mislim pa, da ni sistemsko narejena, se pravi, ni povezovalno. Delamo 200 metrov asfalta, popravljamo tu, 200 metrov tam, se pravi, tako, čisto enostavno, malo ljudem kažemo, kako novi asfalt zgleda, da bi pa sistemsko reševali problematiko infrastrukture, pa bi se tega loto malo drugačeno. Nimamo nobenega kraja v celoti zaključenega, niti nimamo programa, da bi imeli kateri kraj zaključeni, trajno zaključeni. Bojim se, da te kratke poti, ki jih rešujemo, pa asfaltiramo, ne razmišljamo, ko bomo mogoče v to podzemlje mogli v naslednjem letu dve pa mogoče vgraditi kakšno kanalizacijo, kakšen vodovod, kakšno drugo infrastrukturo in bomo potem spet fino to rezali, odstranjevali,
delali, se pravi, škodo v lastne žepo. To se tako ne dela. Mislim, da to ni pravi način. Pravi način je to, da zadevo sistemsko priredimo, razmislimo in jo potem tudi trajnostno rešujemo. Resen je to, da te ceste, ki vodijo na mejne prehode, so državna zadeva, državni projekte. Ampak v lokalni skupnosti mi temu pripomagamo. In mi moramo pri sebi imeti narejen projekt, narejen načrt, po kakšnem načrtu ali sistemu bomo to urejali. Če se mi doma nismo v stanje dogovoriti, nam država tega ne bo pomagala ali pa reševala. Mi moramo to fiši rešiti. Da pa bomo to fiši reševali, pa se moramo najprej složno znati pogovoriti. Če imamo sistem enoumja, kar pri nas zdaj v glavnem je, potem je to težko. Prav tako je težko, če pride nekdo z drugo idejo, kak je trenutno zamišljena, je že težava. Več nisi dober, nisi domače. Mislim, da to ni prava pot. Jaz delam na tem, da se združujemo, da sodelujemo, privabimo čim večje število strokovnjakov, predvsem domače. Imamo jih, zelo radi bi pomagali, tudi so pripravljeni pomagati, izkušeni so, vendar jim moramo dati možnost. Da pa jih že naprej zavračamo, podcenjujemo, pa včasih tudi žalimo, to ne gre. Jaz sem prepričan, da z dobrim sodelovanjem so rezultate lahko bistveno boljše. In takšen je moj program in pa strategija. Hvala. Kar se tiče infrastrukture, ostale infrastrukture v občine Cankova, kolesarske poti izmejnih prehodov v središče občine, to sem že omenila. Vem tudi, da je država Slovenije oziroma Direkcija za ceste že izdelala nekatere projekte za izgradnjo kolesarskih poti ob državnih cestah. Vsekako nas na tem področju čaka ogromno dela, to bom zdaj tudi v kratkem času mogli nekaj napraviti, pač državni projekt stati ob strani k državnemu projektu in pač napraviti svoje stvari, kjer bo država od nas zahtevala, pa seveda nadaljevati kolesarske poti potem tudi okoli občinskih cest oziroma kakšne pločnike, ker je poleg občinskih cest. Kanalizacija. En del naše občine je seveda že priklopljen na velik kanalizacijski sistem, na veliko čistilno napravo. Za drugi del naše občine pa pač najprej moram videti sploh, kakšne projekte naša občina ima. Na županom časi govori, da mi nekšne projekte za izgradnjo kanalizacije po cele občine imamo, ampak konkretno ne moramo njih razpravljati, ker ne vem točno, kakšne so ti projekti. Jaz se seveda bolj nagibam, da bi na velike sisteme priključevali samo bližnje vasi in tudi bližnje gostonaseljena področja. Rada bi pa privabila strokovnjake oziroma tudi se posvetovala s kakšnimi drugimi dobrimi praksami, kako so reševali kanalizacijo v odročnih naseljih, v malih zaselkih in pri posameznih hišah. To vsekakor se štejem za pomembno nalogo, ker moram kar hitro, če bom izvoljena, se je lotiti. Kar se tiče cestišč, mislim, da imamo v občini Cankova res zadovoljivo urejene ceste. Seveda se ne strinjam s tem, da asfaltiramo malo tu pa malo tam, bi mogli kar kakšen odbor, ki ga seveda imamo v občini, pa tudi kakšnega svetnika vključiti in se enkrat plansko pogovoriti, kdaj bomo asfaltirali 2 kilometra v Domajincih, pa da kdaj 5 v Gerlincih, ne pa po par sto metrov tu, pa par sto metrov tam. To se bo vsekakor spremenilo v naslednjih letih. Tu vidim sodelovanje raznih odborov, pa tudi vaških odborov, vaških predsednikov, tisti najbolj poznajo svoje področje, najbolj poznajo svoje ceste in tisti lahko najbolj pomagajo oziroma svetujajo oziroma prenašajo občini res tiste potrebe.
pač se bomo mogli napraviti, se bodo mogle prioritete, sigurno bo vsako leto kakšna cesta za obnoviti, ampak se bodo mogli narediti prioritete, eno leto ta, drugo leto tista, ne pa zmeraj nekak pomalo. Ja, biti župan je res potrebno biti na nekih realnih osnovah, se zavedati sprejetega potrjenega proračuna, tam vemo, kaj je, kaj, koliko so odhodke, obvezno financiranje, to, kar zahteva zakonodaj, da ne naštevan od predšolske vzgoje, šolske vzgoje, sociale. In zdaj govorite ta stvari, kako mora občina pripraviti projekte za državne ceste, pa kolesarska steza, to nima smisla debatirati, ker je pač totalno nepoznavanje realnih in relevantnih dejstev. Občina Cankova ima zelo, zelo urejene občinske ceste, o tem, da pa v februarju v proračunu smo normalno imeli omejenih 63 tisoč evrov, in pa povem, z večino sprejeti proračun, ki smo ga potrdili februar, z večino, se zavedam, da so nekateri glasovali proti, to je njihovo, vendar pač večina odloča, smo pa zgradili tam ceste, kjer so pač bile največje potrebe in to smo tudi realizirali. V vsake, jaz kot demokratni župan, sem vsakikrat, celi občinski svet, celo pišem na računalnik in tudi vse obvešča, ne samo svetnik, tudi občane. Torej, z mirno veselju povem, da pa je pač tak, da odloča večina, ki je župana podpirala, in sem tudi z to večino vsakodnevno komuniciral in smo vse napravili v zvezi z potrjenim proračunom. Potem projekti. Občina Cankova ima pripravljeni projekt, ki ga je pripravila in ga je zdaj septembra Direkcija za vode prijavila kot vodilna za projekt LIFE, to je ureditev Ledarske jezera, in v naslednjih letih bo za nekaj milijonimi sredstvi iz Bruslja se to jezero očistilo. Občina Cankova je med prvimi 25, ker se izvaja projekt tako imenovanega širokopasovnega omrežja, da bomo tudi tiste bele lise, ki so še na nekaterih območjih, tudi realizirali. Kateri župan v Sloveniji ali Prekmurju bo sprejel tezo, da je župan kriv za odseljevanje ljudi, ljudje božje. Glejte, jaz in vsi moji kolegi in tudi tisti, ki boste, če boste zmagali za dva terna na volitvah, se zavedajte, jaz sem tisti človek, ki me vsak človek, ki je odšel iz občine, je to moja bolečina. Zato pripravljamo res dolgoročne projekcije. Od občinske prostorske načrta, skoraj 2 hektarja, smo potrdili občinski prostorski načrt. Jaz vem, da tega zdaj pač kolegi in kolegica ne vidijo in ne želijo videti, vendar to vidijo občanke in občani, zato z mirno dušo in z čistim srcem vsak dan stopam pred njihove obraze in kako sem tudi napisal, se ne mislim lepiti in govoriti neke stvari, ki se ne dajo napraviti, ker vem, da živimo v realnem svetu in v realnih okoliščinah. Hvala, gospod Gacijano. No, infrastruktura je zelo pomemben segment, zelo, zelo pomemben. Pustimo regionalne ceste, ki so državne ceste, mi se moramo bolj posvečati lokalnim cestam. Moramo povedati, da so te določene v zelo slabem stanju, če ne celo v katastrofalnem stanju. Jaz mislim, da v vsake bo 4-letne mandatne obdobje se izdelajo načrti, kateri se tudi bi morali spoštovati in da bi volitve morali biti vsake mesec bi bilo zelo fajn, ne, ker bi pol asfalta zmanjkalo. Ne. Danes, v tem trenutku, ne, bom jaz rekel, da je infrastruktura pri nas, vse vasi apsolutno niso v enakopravnem položaju. Marsikatera vas, če boste šli danes se peljati po oddaji, boste videli 30 metrov asfalta, po končanem novem asfalta prevleko, padeš v grabo tako, da se lahko poškoduješ, ne samo sebe, še kaj drugega. V bistvu bom rekel, infrastruktura. Mi samo pogledamo na Cankove, mi nimamo niti enega pravega parkirnega prostora. Pred občino imamo pač pred osnovno šolo, pa pred vaško gasilskim domom. Mi nimamo infrastrukture, pred enega pokopališča nimamo urejenega, ki bi lahko ljudje normalno parkirali. Mi v bistvu v tem trenutku, bom rekel, župan je rekel, da govorimo na pamet neke kolesarske steze. Ne? Tudi te kolesarske steze, kjer bi jih mi delali izven državnega nivoja, bi bil naš projekt, ne ta projekt, ko ga gospod župan govori. In župan vedno pravi, pred vsakim bi boli projektov ogromno, narja bomo dobili vedno toliko pa toliko. Nažalost, jaz ne vem zdaj, ali pol volilci pa volilke tega ne prepoznajo, da pred 4 letami so bile več ali manj podobne obljube. Tako da infrastruktura, mi nimamo 4-pasovnega interneta, mi nimamo na sveti še marsikaj nam primakuje. Zakaj ljudje odhajajo? Župan pravi, zakaj ljudje odhajajo, če je on kriv, da mladi odhajajo. Tudi delno je on kriv. Občinski prostorski načrt so ga sprejeli 30.10. tega leta, 3 tedne pred volitvami. Jaz se opravičujem vsem občankam občana občine Cankova, če je kjeri videl javno razgrnitev tega prostorskega načrta. Ne?
Jaz ga osebno nisem videl, ne? In je skrajno neokorektno in neodgovorno. Hvala. Podajmo, prosim, najprej replika. Res sem svetnica trenutno v občinskem svetu, sprejeli smo okoljski prostorski načrt. Pripravljali smo ga 10 let, eni ljudje so ga že nestrpno čakali, ker so jim bile, ker jim je stara zadeva onemogočala gradnje. Sprejeli smo pa ga zato, ker je on bil, on je bil zdaj v zadnji fazi. In nujno ga je bilo sprejeti, oziroma ne da se ga več spreminjati. Bil je razgrnjen, šel je skozi vse procedure in je zadnja faza in tudi novi občinski svet ga več ne bi mogel spremeniti. Je bilo pojasnjeno to vprašanje? Dovolite. Občinski prostorski načrt je bil res predolgi in če bi ga lahko Drago Vogrinčič, župan občine Cankova, pripravljal in sprejemal, bi bil sprejet v 2 letih. To je pač dejstva naše birokracije in tudi zakonodaje. Okoljskega ministrstva, ministrstva za kmetijstvo. V tem času so se, to ne vem, če kolegi vejo, v tem času so se tudi spremenile neke zakonodaje, ki smo jih morali spoštovati, kar se tiče prostora pa tega. V drugem kraju pa, če nekdo ni vedel, za zadnjih 2-3 letih sem na leto 3-4krat pozival za pobude, spremembe ali iz kmetijska v stavbno ali obratno in tudi razgrnitev je lani julija bila in pač nekdo tega ni vedel, ker ne čita tega. Povem še pa to, prosim, dovolite me, še samo ta stavek. Že smo na 40 sekundah, boste lahko dodali pozneje. 21. oktober je bil sprejet zaradi gospod tega, Vogrinčič, ker je bil postopek takšen, ne zaradi volitev. Prosim, da upoštevamo uro, boste še imeli besedo, ja, najprej gospod. Hvala. Trajbar. Če bi se tega prostorskega načrta lotili profesionalno, bi ga v pravem času dokončali. Nekaj zdaj tik pred 12. panika. Bilo je časa za dosta, ampak temu bi jaz pravo neprofesionalno amatersko delo. Hvala lepa. Jaz bi samo to rekel, ne? Da verjetno da razprava ni potrebna. Mislim, da je najmanj okusno, še najmanj moralno, da ga 3 tedne pred volitvami sprejmejo, ki ga 20 let niso. Vsi ugotavljate, oziroma se mi zdi, se strinjate, da mladi odhajajo. To je sicer generalni problem v državi. Mladi nam odhajajo, zato je vprašanje pravzaprav, kako je v vrtcu, kako je v šoli, kako jih potem vrniti, če so to pripravljeni. Po drugi strani pa imamo čedalje več starejših. Ta razkorak je čedalje večji, zlasti pri starejših, zlasti na vaseh, bo to čedalje večja težava. Ne vem sicer, koliko lahko župan pri tem prispeva, ampak vendarle. Gospa, vi ste na vrsti, ne? Župan lahko pri tem kar precej prispeva. Oziroma celotno občinsko upravo, celotni občinski svet, celotna občina. Lahko se napravimo določene korake, določene mehanizme, da poskušamo mlade obdržati, da nam ostanejo doma. Prvim, če moramo poudariti in pokazati, kako lepe pokrajine živimo. Kako potrebno je, da je ta pokrajina poseljena. Seveda jim moramo potem pomagati, stati ob strani, da jim zagotovimo vso infrastrukturo, da bo primerljiva kot v večjih urbanih središčih, da bodo ostali na podeželju. Nekaj jih bo seveda živelo v večjem kraju, nekaj jih pa mora živeti na podeželju. In takrat bomo lahko tudi govorili, da imamo vrtec poln, da imamo šolo polno, da bomo šli do ministrstva, da rabimo sredstva za telovadnico, če bomo držali mlade tukaj. In naši mladi, veliko naših mladih bi želelo ostati tukaj, če bi imeli ustrezne pogoje. Tako, zdaj prihajamo že na minutne odgovore, tako da hvala, gospod Vogrinčič. Glejte, kako sem povedal, mlade zadržate in da napravite našo državo konkurenčno, je to potrebno, kar jaz veliko krat tudi kričim in pišem oblasti, vladi, ministrstvom, državnemu zboru, poslancem. Pripravite okolje, ki bo poslovno prijazno za zakonodajo, da bodo ti ljudje tukaj ostale. In jaz sem to, vi medije veste, veliko tudi to pišem, celo me nekateri učitajo, zakaj to delam, ker to vem, poznam, ker zakonodajem vse te zadeve poznam. In verjad, tudi občina v tem mandatu in tudi prej, smo mi mlade podpirali tudi s tem, da smo dali subvencije za njihove šole, za fakultete, za vsako fakultativno leto, potem za diplomo, za magisterij, za doktorat. In kako sem potem razočaran in žalosten in tudi veliko krat nenormalno
povem, kako je mogoče, da ti ljudje, ki smo tukaj šolali, ki jih je tudi občina subvencionirala in pomagala, potem delajo v avstrijskih ledenih tovarnah. Vendar, kateri župan v Sloveniji to lahko napravi, če ne bo to napravila država za globalno organizirano neko evropsko suvereno politiko? Hvala. Jaz mislim, da bi, če bi bil občinski prostorski načrt sprejet, že prej bi bilo bistveno manj težav. Ena primerjava je samo občina Benedikt, pogledajte se, kaj je naredil. Župan je zagotovil mladim, da so lahko ostajali tam, da so lahko začeli zidati, da so lahko začeli živeti. Ko so začeli živeti in zidati, so se ustvarili družine, je bila dohodnina, je bila glavarina. Mi v tem trenutku, vrtec, ko ga imamo v katastrofalnem stanju, da ne bom rekel, mi nimamo telovadnice, mi nimamo osnovnih pogojev, da bi mladi sploh omogočili, da bi bili tu. In če ne bomo omogočili mladim, mi imamo še danes samo 1800 prebivalcev. Medgeneracijsko sodelovanje bo katastrofalno. Mi moramo najti načine in vzvode, da privabimo mlade, da bodo ostali tu, pa ne samo mlade, tudi ostale. Cankova je lep kraj, živi na, leži na lepi legi in tu moramo iskati potencial. Ko bomo imeli 2500, 3000 prebivalcev svet, bomo se lahko pogovarjali o najsodobnejši telovadnici, se bomo lahko pogovarjali o najsodobnejšem vrtcu. Dokler pa ne bomo imeli tega, gospe in gospodje, se nam slabo piše. Hvala, gospod Rebar. Vsekakor, je na mladi budućnost, da pa bi to dosegli, ih moramo privabiti k sodelovanju, da sooblikuje oziroma pomagajo sooblikovati budućnost. Ko bodo, se pravi, aktivno sodelovali pri tem, bodo tudi začutili, da so potrebni in zaželjeni. Zadeva se bo bistveno spremenila. Seveda je tu potrebno tudi temo slediti, se pravi, z vrtecem, telovadnico in tako dalje. Ampak v osnovi je pa potrebno zagotoviti osnovne pogoje tako, da bodo sodelovali in pa soodločali pri oblikovanju bodočnosti. Nenazadnje je pa tudi resen ta prostorski načrt, če bi ta omogočil lažjo gradnjo, lažjo ustvarjanje bivalnih prostorov doma, nekaj to, te naša zemljišča ležijo neizkoriščena, bi verjetno marsikatera mlada družina ostala doma. To, da so izobraženi pa delajo v Avstriji, to smo si malo tudi sami krivi, kaj jim doma ne damo možnosti oziroma jih ne spodbujemo, kaj bi se doma nekaj začeli oziroma kaj bi jim pomagali doma nekaj začeti. Hvala. Prosim. A ja, ste že, se opravičujem. Prej mislila, da sem čakala do 3-minutni odgovor. Sem premišljeval že o tem, da vam bom malo prepustil svojo vlogo, očitno je tudi primeren trenutek, ne? Začenja gospod Vogrinčič, postavite vprašanje preostalim trem kandidatom, da ne boste rekli, da sem kakšno področje izpustil, s tem, da prosim, da vprašanje vsebuje tudi kakšno vašo misel, kakšno vaše stališče, ki naj ga potem komentirajo oziroma se do njega opredelijo tudi preostali trije. Jaz bom najprej en stavek respektiran, to pa se zavedam, da je župan zdaj pred volitvami vse kriv in da ga je potrebno napadati. Sprašujem pa, kako boste, če boste izvoljeni, realizirali te zadeve, ki nimajo nobene realne osnove, ne v proračunu, ne v možnosti? Dobro, vprašanje je bilo, gospod Kacjan. Jaz ne bi dobenega napada, ne bi dobenega kritiziral. Jaz bi samo mojega proti kandidata gospoda Trebara, pa proti kandidatko gospod vprašal, ali ste za spremembe? A ja, zdaj smo pričakovali odgovor, ne, ker sicer se bomo zgubili. Najprej odgovor gospodu Vogrinčiču, pa potem vprašanje, ne? Oziroma vsi odgovore, tako je bilo mišljeno. Lahko zdaj odgovor njemu, pa potem ponovimo to vprašanje, prosim. Bom odgovor na koncu dal. Ja, ampak če bomo imeli 4 vprašanja, si boste zapomnili potem, kje smo. Ne, jaz dobeden ne napadal. Ne gre za napadanje, gre samo za vprašanje. Ni bilo narejeno vse tako slabo. Nisem bilo napadanje, jaz sem samo povedal te nerealne obljube, ki nimajo osnove v dejstvih in v proračunu, ker vemo, poznati proračun, poznati funkcioniranje občine in obveznosti zakonodaje, je potrebno poznati, ne pa napamet. Je pa to pač del predvolilne igre. Ne, in to bom jaz bom nov odgovor. Ne. Približno vem, če ne zelo dobro vem, sistem financiranja občine. To je povprečnina, glavarina, mislim, da je davek od prodaje, če imamo kaj za prodati, dohodnina in če bi dobil, ker je res kakaj loto, mi bi bili vsi veseli. Ne? V okviru tega se mi lahko pogovarjamo, tako da mi čisti amaterije na tem področju nismo. Ne? Je pa dejstvo nekaj, da pa občinski svet ne more biti samo takrat, ko ga župan potrebuje za uveljavitev svojih interesov,
ampak občinski svet mora biti tisti, ki daje tudi konkretne pobude in predloge in se vedno danes sklicovati, kako je občinski svet vedno to potreboval. Jaz, ko sem prišel na občino in sem videl na oglasni deski, da je župan napisal eno famozno obvestilo, kako so ga pač delavci čekanirali in ga je občinski svet podprl, da dela zelo dobro za 6 glasove. Bi se postavil mi vprašanje, ali je to res ali ni, ker bi jaz, če bi bil župan, tega ne bi naredil. Ja, zdaj smo malo zašli, čas se nam je namreč iztekel, ne? To je prva stvar, zato prosim, da zdaj zaokrožimo, se pravi res odgovore v enem stavku, torej na županovo vprašanje, če bo šlo. Bom zelo kratek. Gospod župan, poglejte, dejstvo je, ko zdaj vi županujete, se pravi, ne morem biti jaz kriv. Vi imate vzvode v rokah, vi ste tisti, ki ste za to bili postavljeni in od vas čakamo rešitve. Od mene, da so čakale rešitve enkrat v bodočnosti. Hvala, gospa. Realnost mojih obljub, ja, realne so moje obljube. Vsi sicer vemo, da je lastnih sredstev v občinskem proračunu nekje 20% za investicije. Nekaj, ko se pohrije vsi stroški, še 20% ostane za kakšne manjše investicije. Kaj večjega s tem ne moremo narediti. Vidim s tem, da vključimo mlade, izobražene, da se povezujemo z širšimi regijami in da uspemo na kakšnem večjem razpisu. Hvala. Torej zdaj ponoviva na kratko, prosim, vprašanje in prosim res odgovore v treh besedah, ker smo... Jaz se bojo proti kandidate, katerim čestitam, da so se odločili, da kandidirajo na volitvah. Sprašujem, ali so neobhodno potrebne spremembe v občini Cankova? Odgovor bo lahko kratek, ne? Torej, prosim, kar odgovor. Gospod Gacijan, hvala za vprašanje, vsekakor sem za spremembe. Kakšnakoli sprememba bo dobro došla. Verjetnost, zelo velika verjetnost je, da bo sigurno se zgodila sprememba v boljše, ker v slabše skoro težko se predstavlja. Pa vsem spoštovanjem, gospod župan. Hvala, gospa, vaš odgovor. Zato sem se tudi lotila kandidature, ker treba občino Cankova peljati malo v drugo smer, dodati malo druge vidike, druge poglede, druge pristope, druge načine dela in razmišljanja. Kot župan in tudi upam, da bom dobil še eno podporo, se vsak dan zavedam, da smo zato župane, oziroma župan, da delamo za spremembe. In to sem počel z občinskim svetom, z večino, vedno, in tudi z vsemi občankami, občanami, mladimi, vsemi, ki želijo sodelovati in so sodelovali, sem to delal in bom tudi naprej delal. Hvala. Vprašanje? Jaz ne bi zastavil vprašanje, ga bi se zahvalil kolegom oziroma sokandidatom za korekten predvolilni program. Lepo. Imate vi vprašanje? Ja, turizem. Kako vidijo razvoj turizma? Lahko vam pomagam, da je bilo tudi to moje vprašanje, ampak ste pač govorili mogoče preveč ali pa sem jaz preveč spraševal. Ja, turizem in povezovanje, to je bila pomembna tema. Predlagam, da jo vključite v sklepni govor, se pravi, da rečete zadnje, torej turizem in povezovanje, res v enem stavku in potem tisti zadnji nagovor. Že sem povedal, turizem je ena od prioritet občine Cankova, celotnega Goričkega, da izkoristi vse te naravne potencijale, ki jih ima, tudi kulinarično dobro hrano. Vi veste, da smo v zadnjih mesecih v tem proračunu izvedli že tudi vse informacijske table v vseh središčih naselij. Lani izvedli turistično vinsko pot. Z projektami, z avstrijskimi občine, tudi z tem mikroregijami bomo tudi še turizem znova nadgrajevali. In verjamem, da je lahko turizem ena zelo dobra pozitivna zgodba v občini Cankova. Hvala. Končajmo, torej bo sklepna beseda na koncu. Gremo ta krog turistični. No, turizem je zelo pomembna panoga, ne? Na vseh področjih in jaz pričakujem, da bomo znali ljudi, ki se ukvarjajo s tem. Mi imamo danes razne stvari, ki se ukvarjajo z medarstvom, jabolke, olje, ne vem kaj, da bi tudi ustanovili neko skupno trgovino za prodajo svojih izdelkov, ki jih imamo. Mi bi jim mogli omogočiti, oni bi se mogli sami dogovoriti, kako ali kaj. Kraško jezero, zelo pomemben projekt, vendar to ni samo projekt občine Cankova, to je tudi projekt občine Rogaševce, ker tudi z njimi mejimo. Jaz mislim, da imamo kar ogromno nekih stvari, mi imamo lepo Goričko, mi imamo ogromno vino točev, imamo vsega in to bi morali zdrati. Predvsem pa, da se morali vsi tisti turistični delavci in bilo kdo, ki se bilo kaj ukvarja z bilo katerim segmentom povezovati, mi moramo se
samo omogoči, da bodo lahko svojo aktivnost peljali, moramo pa znati to spromovirati. Moramo znati to povedati in v bistvu sem prepričan, da ena od pomembnih zadev poleg kmetijstva je nedvomno občina Cankovo kot tako turizem. Hvala. Zaradi svoje idealne geografske lege je vsekakor turizem v občini Cankovo eden celo najbolj pomemben dejavnik. Potrebno je pripraviti pametne projekte, se pravi razdelati študijo in delati na tem. Imamo ogromno lastnega bogatstva, kot je jezero, tudi v Korovcu, ta vrtina je idealna, vendar seveda se pojavljajo manjše težave zaradi realizacije tega. Vendar, če bi tudi k tome pristopili profesionalno, naredili študijo, naredili povezovanje vseh turističnih dejavnikov v občini, bi se ta zadeva premakla in tu vidim ključni cilj do uspeha, to mislim, da je to paradnik in občina Cankovo. Na tem je potrebno največ napraviti, po mojem. Še odgovor na vaše vprašanje. Moj odgovor na moje vprašanje. Ja, torej turizem, vi ste pravzaprav postavili vprašanje. Ja, turizem, zelo perspektivna panoga v naši občini. Imamo prekrasne podeželje, prekrasne ljudi, prekrasno kulinariko. Samo to moramo dati v svet in turiste privabiti sem. Tako, gledalci so videli in slišali, preostane vam res zadnja beseda. Naj bo kratka, saj pravzaprav so si najbrž marsikaj razčistili in ustvarili mnenje. Vi ste na vrsti. Spoštovane občanke in občane, cenjene volivke in volivce, jaz sem vsak dan bil med vami z odprtim srcem in z odprtimi rokami. Vam z projekte, z dokazile, z vsem dokazoval, da se zavedam, da sem v službi vseh vas in ne razlikujem ne mlade in manj mlade. Meni je samo, da želim, da občina Cankova, ki ima projekcije na vseh področjih, da jih bo v naslednjih letih tudi realizirala in da bo bolj cvetoča in bolj razvojna, kako je še do sedaj. Vabim vas na volitve in vam verjemete mi in me poznate, da bom z izvoljenimi svetniki in svetnico delal vsak dan za dobrobit vsakega posameznika in za razvoj občine Cankova. Hvala lepa in vse dobro. Gospod Kacjan. Spoštovane volilke in volilci občine Cankova, vljudno vas vabim, vse od najmlajših do najstarejših, da se 18. 11. v nedeljo množično odeležite volitev, kajte volitve so praznik demokracije. Do 18. so dovoljene različna mnenja, tudi kritike, tudi bilo katere sugestije, vendar pa niso dovoljene v dobenem primeri žaljenja, v dobenem primeri podkupovanja, v dobenem primeri bilo katera dejanje, ki temu ne slišijo. Prepričan sem, da po 18. jaz sem prepričan, da bo prišlo do sprememb. Prepričan sem tudi to, da boste se odločili pravilno. Zato na glasovnici obkrožite številko 4, po katero spadam jaz. Po 4 letih pa boste ocenili, ali ste se odločili za pravega ali pravo. Jaz ne bi rekel samo ena svetnica, ampak še jih lahko več svetnic, ker vidim na listi, da jih je tudi več kandidira. Vsem mojim prijateljem, ki danes tu sedijo, se zahvaljujem za pogum in sem prepričan, da se Cankovi obetajo lepši, svetlejši časi. Predvsem moto mora biti sodelovanje, povezovanje in v slogi je moč. Gospod Rebar. Spoštovane občanke, spoštovani občane. 18. novembra je dan, ko se po mojem prepričanju začne nova era, nova zgodovina občin Cankova. Ne, da je bilo hudo slabo, ni pa bilo dobro. Bodimo realne. Čas je za spremembe, za realne spremembe, za napredek in razvoj. Prepričan sem, kad ste se odločili pravilno. Verjamem, da ste obkrožili pravo številko. Po mojem prepričanju je to številka 1. Po 4 leti pa ste zadovoljni s tem. Hvala lepa. Gospa Vratuša. Spoštovane volilke in volilci, spoštovani babice, dedki, starši, dolžni ste priti na volitve 18. 11. Dolžni ste po svoji vesti izbrati pravega kandidata. Če se boste volitev odeležili množično, če boste
oddali svoboden, res demokratičen glas, bo sigurno prav. Sigurno boste izbrali pravega župana, najbolj bom vesela seveda, če bom to jaz. Verjamem, da lahko s funkcionalno občinsko upravo, z dobrim sodelovanjem in z vaškimi odbori, z občinskimi svetniki, z občinskimi odbori, realiziramo vse tisto, o čemer smo se danes pogovarjali. Prosim vas, prijte na volišča in obkrožite številko 2. Hvala vam, se upravičujem, hvala vam, spoštovani kandidati, ker ste bili moji gostje. Upam, da ste lahko povedali to, kar ste nameravali, da ste vsak po svoje prepričali volivce. Želim vam uspešno tekmo, uspeh vsem volivci, ki imajo itak vedno prav, pa se bodo tudi prav odločili. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala, ker ste bili z nami.